Ajša in rada bi pokazala moja šola. Ajša hodi v osnovno šolo njenega veličanstva, kakor tam pravijo kraljici. V njeno šolo hodijo same deklice. Pouk se začne ob 8:30 zjutraj in konča okoli 4 popoldne. Učitelje kličejo gospod, učiteljice pa gospa ali gospodična. To je moj razred in to je Mr. Barnard. Mr. Barnard, why do you like mathematics? I really like mathematics because it's an interactive fun way for children to learn about maths. Mathletics je program na spletu, ki omogoča dodatno urjenje v matematiki. Ko se prijaviš, lahko tekmuješ z otroki širom sveta. A Hana je njena najboljša prijateljica. Why do you like our school? I like our school because it's fun and you learn a lot of new things every day. To je naša knjižnica in to je zvezdica za spanka. Ta slovenska pravljica je na njihovi šolski polici izbrana za pravljico leta. Sicer pa se Ajša počasi pripravlja na zaključek osnovne šole. Otroci v Angliji se namreč v srednjo šolo vpišejo že z 11. letom.